sem Lidija Debeljak, rokodelka in ustvarjam glinene reliefe na lesu. Ti so izdelani edinstveni tehniki, se pravi delčke gline ročno izrezujem, patiniram, pobarvam in potem kot mozaik sestavim v motiv na lesu. Zdi se mi, Ana, da se na en način ta tradicija, etnologija, ti stari motivi s to mojo tehniko, se pravi s temi bolj svežimi barvami, modernimi motivi, povežajo v neki novega. No. Pač interpretacija tradicije na nov način. No. Kaj danes tudi mora biti pomembno, da to tradicijo in dediščino ohranjamo. Svoja dela prodajam v več kot 20 trgovinah po Sloveniji, med njimi tudi v Duo, v Škofji Loki, na mestnem trgu. Spisek trgovin najdete na moji spletni strani. Vabim vas pa tudi v moj atelje v Gorenjo vas, kjer imam največjo izbiro svojih delov.